Ste naveličeni brezplodnega skrolanja po družabnih omrežjih? Potem imamo rešitev za vas. Telefon obrnite vodoravno in si na Netflixu poglejte serijo Sex Education oziroma Spolna vzgoja. V tej britansko-najstniški komični drami spremljamo skupino dijakov, učiteljev in staršev, kako spoznavajo sami sebe. Zgodba se ukvarja z razmeri, ki so včasih bolj, včasih manj seksualna. Ni pa to povsem ta prava spolna vzgoja, tako da še vseeno poslušajte, ko vam to razlagajo v šoli ali pa v osvežilni fronti. V nedeljo, 24. oktobra, se v Tehničnem muzeju Slovenija blizu Vrhnike lahko igrate s Kubo roboti. Gre za kratko delavnico programiranja in robotike za najmlajše ali pa za starejše, ki bi radi obnovili svoje osnove programiranja in robotike. Če ste mlajši, pripeljite starše, če ste starejši, je pa fajn, da imate otroka sabo, ker drugače boste samo en star model med osnovnošolci in bo za vse neprijetno. Tako da pripeljte otroka sabo, pa naj bo vaš otrok. Če imate še vi kakšen predlog, pa nam ga napišite v komentarje. Čau.